Yo, Scorp Gang, dobrodošli v novem videu. Tokrat bomo spet odprli eno stvar, se pravi, tokrat odpiramo Apex Pro tipkovnico. Ta tipkovnica je v bistvu ena, oziroma je najboljša tipkovnica za gaming, kaj lahko dobite. V bistvu, mislim, da je uporabljal okoli 90% Fortnite projev. Zakaj jo toliko projev uporabljajo? V bistvu, ker ima ta tipkovnica prav posebne switche, se pravi, nobena tipkovnica nima takih switchev, kjer ti lahko sam naštimaš, kdaj ti zaznak pritisneš tipko, se pravi, je v bistvu najhitrejša tipkovnica, tale tipkovnica, in to je pač ena največjih posebnosti in v bistvu Mongrel in te vsi proji, če pogledate, uporabljajo Apex Pro TKL, tale sicer ni TKL, nažalost, če bi bila TKL, bi jo jaz definitivno obdržal, tako jo bom dal v bistvu prijatelju. Tako da kar gremo k odpiranju. Ok, evo, takole zgleda škatla, pa gremo kar odpreti zdajle. Evo. Pač škatla je malo večja, ker je tole cela tipkovnica, se pravi ni TKL. In prvo pač evo, imamo tukaj tipkovnico. Tipkovnica že pride iz kablom, pač je že kabel z RAM pripet, ne, se pravi ponavadi tipkovnice. Mislim, zdaj večina tipkovnic pride tako, da lahko sam vključaš kabel, medtem ko SteelSeries še vedno dela tako tipkovnice, da je kabel že noter, ker je v bistvu dostkrat boljš samo iz tega vidika, ker se kabli dostkrat uničijo časovni, ki jih lahko izklapljaš pa vklapljaš. Je pa res, da ne morate imeti svojega custom kabla, ne? Ampak tukaj je v bistvu dober pol, ko lahko izberete kam, kje da gre kabel ven, ne? Tam, ker vam je boljša, ne? Jaz bom jo v bistvu kar na levi strani, bom kar tukaj le dal, zato ker imam tudi na levi strani računalnik in se mi zdi, da bo takole najboljš. Tako da je odkole zgleda tipkovnica tukaj le na mizi. Se pravi, nima silent switcha, se pravi, switchi so glasni, ampak to večina vas me itak radi to. Občutek je pač zaenkrat kakor obična tipkovnica, no, tako da pač moramo vse naštimat, da bo tako, kakor more biti, pa da probamo narediti pač tako, da bo dejansko zelo dobra tipkovnica za Fortnite, zaradi tega, ker imate nasledične nastavitve, ki jih lahko pol uporabite. Ok, in pa še ena stvar, ki jo dobite noter v škatli, je pač takole, kakor v bistvu dobite po vsaki tipkovnici, je tole za zapestje, a ne? Takole, evo, da ima na magnet. Tale stvar za zapestje meni dejansko ful všeč. To sem že pri drugih Apex, oziroma pri drugih SteelSeries tipkovnicah sprobil. In dejansko mi lepo sede. Rajš imam tudi tipkovnico, da je mogoče mačkan višji. In takole igram zdaj. Nažalost je pač to velika tipkovnica, a ne? Drugač bi jo jaz z velikim veseljem obdržil. Tako da zdaj pa bom tole jaz vse vključil. Bomo šli v program, pa da tam vidimo, kako se vse tole štima. Evo, zdaj smo spet tukaj v SteelSeries Engine 3 programu, kjer pač imamo v bistvu vključene vse stvari. Tako da tukaj nam je že zaznal Apex Pro tipkovnico, tako da kar kliknemo na njo. To zdaj tudi jaz prvič gledam za to tipkovnico. Evo, in tukaj imamo prve stvari vse tele tipke, lahko tudi kakšno tipko, če klikneš gor, zamenaš, da kaj drugega naredi. Sicer jaz to osebno ne bi delal na tipkovnici, zato ker pač v bistvu tega ne rabimo. Tukaj imajo sicer kao meta binding, se pravi lahko več stvari štimaš. Evo, in tole je glavna stvar pri tej tipkovnici, se pravi Actuation, se pravi, to je koliko hiter vam zazna, kak kliknete, a ne? Zdaj imamo recimo na 5, če dam jaz na 1, bo dosti hitrejš zazna, se pravi, če jaz probam pisat. Ja, evo, se pravi, zdajle čist malo pritisnem. Zdaj ne morate vidjeti, ampak tole, ko mi da pritisnem tipko, pa že zazna, a ne? Če dam zdaj čist dol, čist na 10, zazna šele, kak čist do dol pritisnem tipko. Čist do dol, orenk moram stisnem, da zazna, a ne? No, in v bistvu, če hočemo imeti čim hitrejša, ne, odzivno tipkovnico, date na enko. Sicer tole lahko zdaj kdaj po nasreč pritisnete, ampak bom pogledal zdaj na hitrco, kako imajo proji naštiman, da dam isto, ker verjeten, po moje nimajo lih na enko, ker mogoče malo prehiter zazna, da lahko hitr kaj misklikaš, ali bom zdaj takoj pogledal. Tukaj vidim, da lahko tudi vsako tipko posebej naštimate, ko hitr zazna, ker je tudi zelo zanimiv, tako da mogoče date z VSAD recimo na 5, oziroma vse na 5, razen recimo, če imate edit G, date G mogoče ne hiter. Mogoče bi bila to recimo ena dobra stvar, tako da grem zdaj hiter pogledati, kako moje proji, da najprej tole naštimamo. Ok, evo, zdaj le, ker sem pač malo iskal settingse pa to, sem zdaj najdel tole eno zelo dobro stran, oziroma ne stran, ampak strani SteelSeries, ampak dober članek, ne? Kjer v bistvu pač, evo, tole so proji, recimo, eni najbolj znanih proji, ko uporabljajo, se pravi Mongrel, Mega, Dubs, Gotaga, Aqua, Pouch, Mitro, Benji, Fishy, oni vsi uporabljajo Apex Pro tipkovnico. In tukaj je Creation Point, a ne, zdaj če imaš te, to so odvisni switchi, a ne, jaz imam recimo na svoji dragi tipkovnici, imam Speed Silver switche, ki so v bistvu najhitrejši switchi. Ampak tem pa imaš pa tukaj Apex Pro, a ne, ki pa lahko menaš, kdaj, a ne, v bistvu zazna,
je od 0,4 do 3,6, ne? Kar je veliko hitrejši, če daš na najmanj, je veliko hitrejši, kot tale moja zdaj, ki, v bistvu, ki so najhitrejši switchi, ne? Tako da zdaj veste, zakaj v bistvu pravi to uporabljajo. Tako da zdaj bom pa še probal najdat, koliko oni uporabljajo. Mislim, da dejansko uporabljajo na najhitrejši, no? Tako da, ko sem malo bral, vsi pravijo, da uporabljajo pravi pač na najhitrejši, tako da bomo to šli zdajle tudi v Fortnite sprobat, ampak bomo šli še najprej malo program pogledat na hitrco, kaj še imamo noter. Glede lučka, ne, imajo čist obično, tako ker vse tipkovnice, zaprav različne barve pa to. V bistvu pač to so vse nastavitve, tukaj imate tudi pač tale ekranček, kot ker večina SteelSeries tipkovnic, kjer imate lahko za Discord message, tukaj lahko kaj gor narišete, recimo lahko kaj narišete, lahko dati kakšno drugo slikco, jaz lahko takole narišem, pa bo to pol gor kazal. To je recimo dobro, če ste mogoče na Discordu, pa nimate več ekranov, da vidite, kdo govori, a ne, če slučajno lih ne vete, lahko tle na ekranček v spodi pogledate. Pa lahko tudi zvok spreminjate. Na tukaj, ko imate kolešček, v bistvu tukaj vam že kaže, a ne. Pa tukaj, če to tipko pritisnete, lahko tudi nastavitve štimate. V bistvu date, kot sem dal zdaj, recimo play, pa pauza za muziko, pa take stvari. Tako da ja, to je v bistvu vse v zvezi s tem, kaj imate lahko tukaj v programu. Tako da tole sem naštimil na najnižji, kar je možen. Zdaj bom šel pa v bistvu v Fortnite Creative malo testirati, da malo sprobam, ko se mi zdi, če mi je tole mogoče prehitar, če da ne malo več, pa take stvari, no. Evo, zdaj sem tukaj v Creative, kjer bom malo free buildil, sicer nisem ogret, ampak nima veze, pa bomo videli pač, kako nam sede. Zdaj se upravičujem, da imam na mizi veliko stvari, ampak to pač je, ker snimam take videe. Okej, ja, zdaj vidim, da se je treba navaditi na to, zaradi tega, ker zdaj recimo, ker hočem editat, hočem enkrat pritisnem, pa mogoče dvakrat po nasreč pritisnem, ker je toliko hiter. Tako da to se je definitivno treba navaditi. Da tukaj še probam, gremo zdaj v bistvu še hiter na edit mapo, da sprobam tele hiter edite. Zdaj sem tukaj na edit kursu, bomo malo sprobali tele edite, tako da bomo pač mogoče najlažje sprobali. Okej, pa že zdaj se še s telimi se malo ugrejemo, tako da pol vidim, kako bo šlo na triple editih. Definitivno se mi zdi, da se je treba navaditi, da hitrejš zazna. Oziroma morate mogoče bolj paziti, kako klikate, ampak ja, definitivno dosti hiter zazna vse, a ne, kaj klikam, kar je super, valjda. Okej, definitivno, okej, tole je bilo zdaj kar lepa. Mislim, da se lahko hiter navadaš, realno. Definitivno se lahko hiter navadaš, ja, tako da to je v bistvu to v zvezi zdaj s to tipkovnico, link bote imeli v opisu, kjer lahko dobite to tipkovnico, ali pa Apex Protocol, v glavnem, na SteelSeries strani, a ne, ko naročujete te produkte, od SteelSeries, če je nad 70 evrov, imate zaston poštnino v Slovenijo, tako da se vam splača, če hočete kaj SteelSeries, se vam splača direkt z njihove strani kupati, ker imate zaston poštnino v večini primerih, ker so itak produkti, koliko ne vsi, razen pač resmo podloge za miško, nad 70 evrov. Ok, ja, to je v bistvu vse za ta video, upam, da vam takle video pomaga se odločati, a hočete to tipkovnico ali ne. Zdaj ne vse ocenjevati glede mojih editov, ker pač jaz kot prvo nisem najhitrejši editor, niti nikoli nisem bil. Sam testiril to, ko hiter zazna, a ne. In definitivno vidim potencijal, da si lahko, pač zdaj ne boš zaradi tega ratu, a ne, pro, kar naenkrat. Bo se poznal, da boš lahko hitrej editil, ker se na to navadaš. Ampak ne boš pa zdaj pač ratu, pač ne vem, insane editor, a ne. Tako da je tipkovnica tudi malo dražja. Če imate denar, pa to pač vam jo priporočam. Če ne, imate tudi pač cenejše alternative, isto pri SteelSeriesu, tako da to sploh ni problem. Tako da ja, to je to za ta video, stisnite like, stisnite subscribe, pa se vidimo naslednjič, uživajte. Ajde, čau.
Yeah. Jackson.